stojem boli. Naj, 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 što me boli. Naj, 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 stojem boli. Naj, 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 budi prva, što ne. Naj, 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 naj. Živjo, gledate oddajo Potep z Lejo, v moji družbi pa zelo, zelo karizmatičen pevec in to je Marko Stankovič. Živjo. Marko, ti sicer nisi hribovc? Ne, nisem. Ne. Ne. A se še? A se vidi? Ne, tako ne. Ampak vem, da nisi originalno iz Srbije in Srbi pa glih niste tako ljubiteljsko povezani s hribi. Nismo, nismo, nismo. Mi smo ljubiteljsko povezani s kafano. Ja. Lahko greva pa ja. Tudi tja pol. Obvezno. Table pa zdaj nakazujejo, kam mi dva greva. In to je planina Dolga Niva. Sicer tam ni Niva, ampak kako se pač reče. Je pa to, če se peljete od Tržiča naprej, kakšno uro iz Ljubljane. Kakšno uro iz Ljubljane. Mal je bila dolga, ampak sva to klepetala, da je hiter minil. Kot da je bilo 10 minut. Ja. No, cool. Zdaj pa bova hodila samo 20 minut. Samo? Ja, ker gledaj. A to je samo... A, ne, veš kaj, glede na to, ne, da tvoja obutev glih ni hribovska, mislim, da bo to okej. Okay. Okej, okay. Smo pripravljeni. Je taka točka za družine, tako da če zmorajo 5-letni otroci, bo pa tudi Marko. Tudi 28-ti pevc, 28-letni pevc. V Ljubljani je vročinski val, tukaj je pa tako frišno. Tukaj je odlično, zabavno. To je, evo, definitivno, po 5 minutah sem se odločil, da je to zdaj moja nova navada. Res? Nova, je ja, to bilo hitro? Ja, to je bilo hitro. Ampak, se bolj močno počutim. A veš, tako dejansko se mi zdi, da sem se zelo hiter navadil in slovensko govor. Jaz sem ena paratljica, ki živi v Sloveniji 20 let, pa še zdaj ne govori tako dobro, kot ti. Po 2 letih. Smo te pa Slovenci spoznali na oddaji Talenti. Talenti, ja. Kjer si prišel tudi v finale. Jaz sem pričakovala, da boš zmagal. Tudi jaz. Ja. Ampak nič hudega. Si rekel, da tudi prvošče zmagoval. Ja, ja, ja. Itak. No, se to. To me veseli, da če nisem jaz, da je pol ona zmagala. Prva ovira. Prva ovira. Oh. Stojem boli. Naj, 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 naj. Što me boli. Naj, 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 naj. Kako se počutiš? Malo nelagodno, iskreno. Ker samo en strah v lajfu imam in to je odkač. Pa upam, da jih ni. Upam, da jih ni. Ne vem zakaj. A ja, ne vem zakaj dejansko. Zakaj? Ja? Dejansko, ko sem bil muc, dedek je me peljal tako, ne vem, v naravo. In smo šli in enkrat se ena kača. Kača se je pojavila tle in nas ne, napadla. To ugrizala? Ni, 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 ni ugrizala. Sem tako šla je proti nam. Aha. In jaz sem rekel, dedek, je bila ful mehna, ampak za me je bila anakonda. Ja. In jaz sem rekel, dedek, dedek, kača. On gleda tako, ne, ne, to ni kača. To je spet. Ja, ja. In pol je on ubil, pa... pa mi jo je dal, da jo nosim. Zakaj? Ker moja babi tudi ima velik strah. Aha. In je rekel, ok, zdaj boš nosil nazaj in ko prideva v hišo, boš jo vrgo pred babi in boš rekel, wow. Kjer krudi. Ja, ja, ful. In drugač pa kača se je bila mrtva dejansko, okay. Ampak se še zmeraj premika. Veš, gibaš se malo nekaj, kaj se to refleksija, ne vem kaj je. Ja. Smo, in se tako držim, no, tako, tedi, tedi, živa, živa je. Ne, ni živa, ne, ne. Ja, jero, takrat naprej mi je tako malo nelagodno včasih. Dedi. Dedi, dedi. A veš, sva malo v avtu debatirala o razlikah med Slovenijo pa Srbijo, ne? Ja. Kjer si ti odraščal, pa si rekel, da si tu bo tudi trdo kožo, od vaših učitelov, ne, razno raznih. Ja, učitelji so, to jaz temu rečem, tough love. Sej, oni so nas učili, da se moramo postaviti za vse vedno, veš. In na en
zelo primitiven način. Ja, to pa priznam, da je bil zelo primitiven. Se spomnim, da če nisi bil dovolj pažljiv na pouku, profesor srbščine je prišel do nama. In te na gobec. In, ja. In kaj si ti naredil? Najprej, na začetku prvih par let sem bil tako, tiho. Pol let sem imel pun kufar vsega in sem vstal in zadel jaz njega nazaj. Vse in on prav. Je rekel, ta mulc ima jajca, bo nekaj od njega. Ja, sedmi in od takrat so najboljša prijatelja. In takrat si bil vse pet. Ja, pet, dobro sem petko takrat, tako je. Ja. Se pravi, on je prav čakal, da sem obojem postavil po robu. Ja. Kjer čudak. Ampak istočasno res legenda. Jaz ga ful spoštujem. Mislim, na en čuden način me je res naučil, da se vedno postavim zase in da verjamem vase. Okay. Tako da, mislim, zelo primitiven način, to se strinjava, ampak kaj češ? Kaj češ, ja. Ele, se, mi smo tudi imeli učiteljce, a veš, jaz se tudi spomnim, da so pri nas kar ključe metale, tako, če smo preveč klepetalne. Sem? Evo. Če bi te zadel ta ključ v glavo, ali ne bi bilo dobro. Če bi se to danes zgodilo, bi po moje šli starši do odvetnikov. To so čist drugi časi. Ja, sem pogledaj to, mislim, ok. Mi smo evo, zdaj že, dobro, nismo stari, ampak smo že ljudje in nama je, smo normalni, ok, ok. Glej, a kaj bo s ti otroci? To mene ful zanima. Ker oni so toliko občutljivi na vse, A bo oni imeli energijo, se bo oni znali postaviti zase ali bo vedno iskali pomoč od mami ali pa fotra ali pa odvetnika, ja, se je odvetnik. Zakaj mulco rabi odvetnika? Da nauči se, da se postaviš zase. Ne pravim, da je ta način, ki so to, kar se nama dajali, ne pravim, da je prav, ampak... Sta zdaj dve skrajnosti. Ena je bila ta, danes je pa spet druga. Ja, in mislim, da niti ena, niti drugo ni cool. Mislim, da bi mogli najti sredino. Jaz tebe v bistvu skozi primerjam z Elvisom Prislijem, zaradi tega, okej, okay, lepo poješ, ampak ti imaš tako karizmo in tvoja nogica na odru, kar ne more biti primer. Ti si res tako kao on, tako, a veš, ne. Da skozi hvali, muvaš. Ne moram, ne moram se ustaviti. Ne vem zakaj, sej enima to sploh ni všeč. Ampak mi briga. Iskreno, ja, in to je kaj češ, to sem jaz, to je moja energija in moram biti iskren najprej do sebe. Pa oni, ki čutijo mojo energijo in jo razumejo, super, a drugi pa kaj naj vam rečem. Ja. Jaz ne bom nikoli pozabila na talentih tvojega nastopa, ki si bil kot Michael Jackson. Ja. To je bil za moje pojme zmagovalen nastop. Hvala ti. Ja. Slišiš, Lada? Lepo, ne? Zdaj se počuti kot Indiana Jones. Indiana Jones. Zdaj sam rabim uno melodijo. Ta-da-ta-ta-ta-da. Pozdrav. Se pravi, ti si med korono prišel v Slovenijo. Uh-huh. Tvoji starši so prišli že malo prej, že 2015. Ampak, a ne? 2011. A jo, že? Ja. Ok, wow. Se jaz vedno pravim, oni so že Slovenci. Ja, mami je zdravnica. Mami je zdravnica. Oče je profesor. Tako da, jaz sem edin, ki je muzikontar. Ja. Brez šole. Nekako, vse imaš ti multimedijsko šolo. Ja, ampak jo ne uporabljam. Jaz imam diplomo, ampak jo ne uporabljam. Dobar. In neuporabna je. Ampak, gledamo jo tako. Ampak čakaj veliko, da si dokazal, da si sposoben šolo narediti. Pa ne? Kdo danes ne si posel? Ja, no, pa se kdo ni, hecam, ja. A veš? Hecam se, včasih se malo preveč hecam, pa ne, folk ne razume. Ne, to všeč. Ja. Se ne, imaš prav, to je. Pa je super izkušnje, dejansko, veš, da greš na faks, pa no, folk spoznaš, pa čist drugačen folk. Zakaj pa v bistvu že ti nisi 2011 prišel v Slovenijo? Mi smo 2011, mislim, bili v enem ful dobrem bendu. In bili smo lokalno znani, imeli smo prvi hit, Noč za sečenje, moj bratranc in jaz. In
Nisi mi dalo, da tega zapustim, ker smo ful garali, da bi se to zgodil takrat. Ja, pa sem zraven še zmer na punco in sem ga ful zaljubljen. Veš, kako je? Ja. Ne moreš zapustiti ljubezen. Aha. Lahko ti podarim samo ljubezen. Oh. Eno in edino, upaj. In se pravi, med korono sta se pa razšla. Ja. Oh. Malo prej. Ja, malo prej. In pa sem rekel, ok, what do next? Itak sem že bil trujen Beograda. Se rekel, ravno spremembo, dej, grem na obisk. Najprej bila ideja, grem na obisk staršem. Zanimivo. Prišel sem. Ja. Sem rekel, wow. Nekaj, čist drugega. Mi smo res bili na isto državo. Ja. Ok, cool. Mogel bi se navaditi na to. Ja. Super. In se rekel, dej, bom probal. Pa mi je bilo ful všeč na začetku in zdaj se pa počutim po doma. O, kako lepo. Sam recimo, a si se na talente prijavil sam ali te kakšen scout najdu? Na talente sem se prijavil sam in priznam, prijavil sem se, ker mi je bilo dolg čas. Iskreno. Ker je bila korona, yeah. Bilo je vse zaprto. O, in se je splačal, ne? Sej, velikrat sem to že rekel, en izmed najboljših izkušenj v življenju. Res, res, če bi mi dovolili, Branko, bi z veseljem to ponovno. Še sem šla malo gledati tvoj Instagram profil, ne? Ti si imel včasih res take dolge rokerske lase, bil si roker. Ja, bil. Evo. Si šel pa bolj na pop. Zdaj sem šel bolj na to, kar je bolj easy za zdrževanje. Ja. Ker one dolge vase, ne, to ne bi nikoli več ponovo. Ne da se mi, vsaka čast. Zate in za vsako žensko, res. Velik respekt, hvala, kapo dol. Jaz tega ne bi mogel. Sam imaš pa tako lepe lase. Hvala, ja. Tudi ti imaš. Ti si tak crn, sladki crn. Saj sem ti rekel, vzdevek v osnovni šoli mi je bil črni. Črni žrebec. Se život juri maglu slep, a plano kući ostalja. Vreme da oblaci skrenu. Vsoti sonce tukaj malo dežuje, ampak se ne bo hudga. Pa tale planšarija je že čist blizu, tako da če se bo slučajno ulil, greva mi dva noter pojest pa pol naprej. Takoj. Zdaj pa že živina. Tako da moramo odpreti tale prečudovita vrata. Evo ga. En se je res potrudil s temi vrati. A ti smem ponuditi vodo, imam tudi zate. Hvala ti. Ker si šel brez ruzaka, ne? Itak, sve vidi se, koliko sem pripravljen, ja. Imam prav stekleno flaško in to mojo. Po tebi zlejo. To bom z veseljem spil, z veseljem pa zelo počas. Jo nisem napolnila v planinah, sicer pri vodi Rogla, ampak je pa zelo dobra. Če bo pa zmanjka, lahko pa tukaj v potoku še dotočva. A veš, kaj steklene so meni fajn, kaj imaš lahko za večkrat. Ekološko osveščenje, ja. Wow. To si pa res tako zaživ. Drink smart. Dobar. Upam, da se je biceps videl. Jede še enkrat čas. Moraš malo bolj napet. Kolik je težko, ne, a? Ne, veš kaj moramo narediti? Takje. A to? Takole. Ko malo zavihati. Imam uno. Radničko roko. Paprikarsko roko. Lahko snimaš reklamo za mojo vodo. Si najed kot model, evo. Jej, no shit. Jaz sem ti v avtu jamrala, da nimam posluha in da nimam talenta, ne? In pa sem ti rekel, da ti tudi nimaš talenta. Ne, nisem ga imel. Priskrbel sem, da ga dobim. Ko sem se začel ukvarjati z glasbo, to sem začel iz ljubezni, veš, ker me je bilo ful všeč, da lahko vzameš kitarco pa da zaigraš pa zapoješ. Ko sem probal, to je bilo katastrofalno. Mami pa je končala srednjo glasbeno šolo in je se spomnil, prišla je noter v sobo in jaz te ne moram več poslušati. Marko, prosim te, nehi. Tok si fušal. Jaz sem bil tako užaljen. Mame se ponavad delajo, ne? Tu če, ja. Bravo, sine. Ja, bravo, sine. Ja. Super, mami. Se predstaviš, koliko sem slab bio, pol. Ja. Se spomnim, eno leto sem vadil vsak dan, ampak samo, ko nje ni. Pol sem jo prvi špil, sem jim povabil,
Saše, in pravite, moš pir, prišli so, pa imam tako. Malo boljš. Dobar, ja? Dobar. Kdaj si ti to naučil? Zapomnil sem si, kaj si rekla. Ja. Ja, wow. Wow. Čaka, se obrneva, da bojo videli, ja. O čem govoriva. Wow. Aha. O, a ti veš, da smo mi dva že skoraj na cilju. Lej, to je cilj? Tam se že vid. Aha, to. Una hiška. Pridni, pridni en velik aplavz za ja, naju. Ampak bo šla mogoče še malo naprej. Če bo obutev zdržala. Ali bo razpadla? Ne, se ne bo razpadla. Če ne bo šel, pa bos. A veš, da so neke knjige o... Okej, mokra bova. Čas za laufanje, a? Ja. Čas za laufanje. Vidaš, fitness. To je top. Mogoče gre pa najprej jest. Ja. Če je lepro zažvat, ne moram variti. Pa danes je bilo napovedan tako sonce brez oblaka. Kaj pa je to zdaj? Z mano je vedno tako, veš. A res? Pričakuj, ne pričakujem. Zdaj, to, ko boš montirala, daš nazaj ono melodijo iz roki, a veš, ko laufa. Kjera bi po tvojih pesmih le pasala? Stoje boli. A sem res? Stoje, stoje boli. Naj. To mi boli. Zdajmo pol. Kako se. Dobrodošlica. A, to diši po domači, ja. 1400. Kaj, gremo noter? Ja. Čakamo na sonce. Mogoče bo čakala do jutri. O, enkrat bo. Ne, se v redu je, ne. Zdaj bomo en mini koncert narediti tle. Če malo kako, imate kakšno kitarco, da naredimo kakšen koncert tle. Saša mama govorila je, da z višine se ne vidi vse. Zdaj gleda pa najprej malo pogled živali, pa jede tako tle mini živalski vrh, kačni. Kačni? Ja. Ej. Pa greva pa še jesti. A si za, si lačen. Jaz sem že ful. Ja. Se pravi, unka ta prvi pride do zajca, ne rab delati sklec. Ta drug mora pa narediti 10 sklec. No, kje? Nočem delati sklec, ki jih ne maram. Tako da moram jaz prva najti zajca. Marike, bom po mestu vsakem primeru delal. No, prav. Primeš. Čujo tam en gospodje, vaš nov voditelj. Ja, ne! Ga je že najdno. Evo ga še. Kje, a sta dva pod avtom? Ja, kak je cute. Nekad je bilo bolje ove usne opala, vrti. Dobro. Da se vsebi, se ti moj zvrti. Drgač, naj bi bilo živali še več, pa je rekel, da je prišla lisica in je poklala goske. Res je rekel. Ja, joj. Tu bed. Najdimo prašiča. Ja. Blizu je. Ga vonjem. Evo, no, pa poskusimo z najnovejšo pesmijo. Nočem spevam staru pesmu, samo tražim reči nove, novu bol, ko ja služi smisel za moje zore. Stoje boli, naj. Ne smem na glas. Pesem ima zdaj na YouTube že skoraj 200 tisoč ogledov. Skoraj 200 tisoč ogledov, ja. To pomeni, da je folk res všeč. Naslova sploh nisva povedala. Naslov je Stoje boli, torej Stoje bolečin. Ja. In ti si to v bistvu rekel, da si naredil tako mat v najtežjem obdobju tvojega življenja. Ja. Se takrat pridejo moji dobri komadi. Ja. V bistvu kako žalostno, ne? Ja. Tako je ponavad. Tako je ponavad, veš. Zakaj pa, mislim, kaj pa je bilo toliko grozen, pač? Se, zakaj v bistvu nastal ta komad? To, se sem bil skup z eno punco, pa sva 4 leta živela skup. In sva
itak imela plane, da, da, da bo gradirana eno življenje, skupno vse to. Pa je vse to pošlo. Šla sva narazen, vse to, vse se to končalo. Pa se je moje življenje ful spremenilo. Ne, ne samo zaradi tega, da se mi je zveza končala, ampak tudi naenkrat, kot da veš, uno, imaš plan, nekako vidiš svoje življenje naprej in zdaj naenkrat... Nimaš več planov. Veš, da ne bo tako. Ja, se res. Pa sem začel malo več, malo več pit, pa malo več živeti ta hard rock and roll lifestyle, ki ni najbolj... Zdrav. Zdrav, pa tudi ni zame. Tudi ni zame, jaz to ne čutim. Sam takrat sem bil tako, a to mi mogoče bo pomagal. Mulc, lupi. In se prav spomnim, petih zjutraj prišel sem čist, skurjen po enem špilu in tako gledam, kako se reče ram slovensko, to je ono ovir za sliko, okvir za sliko. A ja, ja, okvir, ja. Okvir za sliko, ja. Sej, mi smo imeli ene tam okvire in eni so prazni bili, ker nisva imela dovolj časa, da dava gor slike. Okay, ja. In sem sejel kitaro in sem začel. Neki ramovi ostaju prazni, večno čekat će našu sreću. Ovi dlanovi ostaju sami, za druge ne znam, druge neću. Stoje, boli, naj, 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 naj. In sve je prišlo. Čist spontano je prišlo. Gledal sem te okvire in sem tako, ok, to bo zavedno prazno, ja. Ali pa ne, se bo kakšna druga punca prišla, a boš ti v življenje sam? Ne. Upam, da ne. Itak da ne, itak da ne, itak da ne. Bila ona kriva, mislim, te prizadela ali? Ne, ni me ona prizadela. Dejansko sem jaz bil kriv, ker jaz sem bil sem toliko ustrašen, da, ker mi je ful dobro šlo. Takrat sem bil ustrašen, da se bo ustavil. In nikoli nisem nehal. Veš, skoro sem delal. Bistvo si bil deloholik? Deloholik. Si, jaz sem. Jaz sem po naravi deloholik, ampak takrat sem pa res bil skos. In naenkrat me ni več bilo. Rojstne dneve sem zamudil, obletnice, vse te stvari in, ej, mi se razumem. Takrat nisem razumel. Zdaj si celo rekel, da si si vzel načrtno 3 tedne pauze, malo premora, zato da uživaš tudi počitnice, kar je prav. Jaz sem 3 leta pel na nemški križanki. Križarki. Ja. Nemški križarki sem pel 3 leta, pa viš, takrat pa res vse zamudiš. Ja, sploh te jo. Mi. A bi šel še kdaj? Ne. Okay. Never say never, ampak ne. Kako si pa zdržal tam na križarki, če ti družina toliko veliko pomeni, da jo nisi videl par mesecev? Komi. Komi, ne? Komi, ja, ja, to mi je. O, ko pa zdaj? O, o. Cowboy. Ja. Cowboy. Da nam nasedla. Marko, ti boš danes prvič v življenju jedel štrukle. Jej. Sprememba plana, gremo notar jes. Gremo, gremo. A vi? Aha, pa masonik. Kaj smo zdaj dobili? Zdaj se dobili masonik, to je kisla smetana kuhana. To, aha. Jansko rozno moko, jajček malo soli. To je pa jota z suhim mesom, malo fižola, krompirčka, kislo zelje. Dober tim vam želim. A boš joto tudi prvič jedel? Vse to bom prvič jedel zdaj, ja, mislim, zdaj bom probal, pa ti bom povedal, če mi je okus sploh znan, ampak. To je tako, kakor da bi jaz prišla v Srbijo, pa bi rekla, prvič bom jedla čevapčiče. Prvič, ja. Dobar tem želim. Hvala. Pa je res dober. A res? No, maso nek bom pa tudi jaz prvič probala. Ma ne, ne to fušeš, super je. A lahko iziste. Omaj, še jest ne znam. Wow, to je super okusno. To je res dobro. Hvala vam. Čak, kaj pa ta lejota? Čak, ti bom dala še žico. A to gre skrp ali? Ne, ne. Pa ne. Da žemico, da ne bo dala. Zdaj se počutim kot ten... To je mastno. Amater hrane. Tale maso nek je pa tako kalorijska bomba. Maščobe, beljakovine, zelo bi mogel fitness trening narediti, ne? Ja. Sklejc je tako, ja. In pa tole namest proteinskega šejka, maso ne. Ja, to imaš prav. To sem že jedel. To sem že jedel velikrat, ja. Sam, kako se temu reče? Jota. Jota.
Okay. Mogoče, a, že vem, ti si po mojih jedu segedin. Ne, mi mogoče jota pa klobaso zraven, ne, še ne pa damo suho meso. Ja. To je moja babi je to tudi delala skozi, ja. Zdaj se te spomini vračajo. Ja, tako. Tudi zarad tega vonja mi se skozi vračajo spomini, pa mi je super. Ta maso nek mi je vmes med skuto pa med kaj en sirček, tako malo že. En slan puding, ko smo še povedali. En slan puding, ja. Slan puding, ja. Pa mi je ful všeč. Si, a veš, si v bistvu ti rad ješ bureke pa to, ne, tako da je bolje. Sirnica. Mama mia, kašne porcije. Lešnje, čokolada, ajdo z orehi, pa skutim. Tam pa ne damo. To je za probar. Wow, čak, in so prav narejeni doma testo. Doma. Ha? Jaz sem res brez besed, nijem kje zapovedal. 13. Pust mi primjerno, da pojel. Ja, če boš vse tele tri pojedel, ne, pol... To me boš nesla doma. Ja, to pa res, ja. Zdaj, kaj moš prvod posanska posebi, da poveš, kjer je najboljši. Ajde, pa začnimo. Najprej čokolada. Ajde, čokolada, jo. Ocena od 1 do 10. Deset. Okej. Okay. Deset. Pa imaš zdaj orehov. Da vidimo. Orehov, ja. Dobro. Ja. Osmo. Okej, on vodi zdaj trenutno. Taj vodi trenutno, ampak orehov je tudi zelo dobro. Okej. Kaj je to? Skutin, to imaš tirat, ne, bureke pa to. Pa to je zdaj na sladko. Sladko? Ja. Ne, lahko še potreše. Aha, še malo cukrčka. Sine. Aha. Dve. Prvo mesto čokolada, drugo skutin, pa reko rekel okay. Osek, ampak je tudi zelo dober. No, zdaj da še jaz del ceno. Moram se tako iz reklame. O, to. Ok, deset, zihar. Zihar. Prvo jaz imam orehe, tudi zelo rada, veš. Tudi jaz? A veš, da je pa meni ta boljši. Res? To me veseli, ker to pomeni, da jaz bom to pojel. Ja, jaz bi dala pa temu 11. 11? Ja. Wow. Wow. Devet. Devet. Ja, jaz imam to 11. 10-9. To je zelo podobno, ja. Sam da si pa zavinala prvo mesto. To je to. Ta pa na druge mesto. Ladies and gentlemen, you have it. Ampak vsi so božanski. Vsi so. Presežem, da ne vem, kdaj sem tako dobre štukle nazadnje jedla, pa sem jo že zelo veliko pojedla. Dobre. Ja. Že tako mi gledaš. Ja. To se spavim. Dobar večer. Če slučajno imate probleme s spanjem, jaz zdravnik Stanković preporočam še... Štrukelj. Ja. Moste se spali takoj. Še eno priporočilo. Ne bodite tako požrešni kot mi dva in se naročite samo štrukle. Ja. Ja. Samo. Dost. Čist dost. Eden samo za eno. Ja. Ne pa tri. Ja, še nekaj imaš en dolg. 10 sklec. 10 sklec, ja, sem kje? Kele, na one polovične. No, lahko naredim, ta prave, sem ne vem kje. O, da. To, o, štrukli ven. To, o, na zube. Na zube, ja. Hvala. Kao malo, malo vode na planu, ja čuvam moju lepšu stanu i pevam na glas, ne dam na nas, ti si moj mali komad.
zdaj ta vročinski val, ne? Vročinski val, čakamo ga, ja, definitivno. Ne bi rekla, da je današnji dan najbolj vroč v tem letu? Niti blizu. Veš, kaj največja fora. Idva sva se z Markotom tako na parkirišču prav umazala sončno kremo. Ja. In sva pričakvala, da bo tako 30 stopin. Zdaj pa malo zebe, ne? Ja, ful zebe. Ampak jaz še zmer imam očala. To je pa imidž, ne? To je imidž, ja. A imam prav, da so v Srbiji ženske tako bolj upedena neko kar v Sloveniji? Ja, imaš prav, ja. Kakšne punce so pa tako te pošič, recimo, vizualno? Verjeli ali ne, ja. to mi sploh ni pomembno, več. Napak res, ej, spet zveni tako malo bolj zlajnano, ampak ja, tako je. Sem že 28 let star, tako da ja, vizualne stvari mi niso tako pomembne, kot je duša, pa humor. Humor je zelo pomemben. Če ne razume moj humor, mojega, Humorja? Ja. Pol ni nič, ja. Asi, kakšna je pa tvoja punca, če bi opisal? Vse to, kar sem rekel. Pa plus lepa. Wow. To je pa tako lepo. Ja, pa plus lepa, ja. In zdaj prideš v Slovenijo, tebi. Ja, še ena čefurka, ja. Ne vem, a to sploh govoriš ali ne, se boš povedal. Ampak mi je ful lepa zgodba, da sta se v bistvu vidva razšla tvojna punca, ker sva se pa nis nič omenil, ker sva pesem omenjala, ja, da si napisal za njo. Zaradi nje. In zdaj sta se ponovno skupaj združila po petih letih. Po petih letih, ja. Tako kar kiča zdrgač. To je ful lepa zgodba, ja. Filmska. Ampak, a veš, da čevli mi niso pa premočili nič. Ne, tudi nič ne. Niso ti? Ne. Res? Dragi Marko, uspela sva. Čestitke. Vsaka čas. Čestitke, res. Moram reči, da sem res ponosna na te, da si šel prvič v hribe in da si tako dober zmogel. Hvala ti in hvala ti za povabilo, pa to je za me bila ena nova in ful zanimljiva izkušnja. In zihar, jo še kdaj bom ponovo. Jaz bom pa zihar prišla na en tvoj špil, ja? In to v center, v bistvu Augusta. Boš tam skozi, ja, špilov. Skozi. Vsak četrtek na Ljubljanski tržnici, ob 7 začnemo, pa upoštevam vse vaše glasbene želje, pa tudi pojem moje avtorske komade, kot je Stoj boli, da ne sva ne, malo vode, itd. Tako. Najdejo pa te vsi, ki te želijo še poslušati naprej, na YouTubeu. Na YouTubeu, Marko Stanković, ali pa na Instagramu, Marko Stanković. Pa tudi nove pesmi se še obetajo. Ne? Ja, ja, še enih par pridejo. Mi pa se vidimo v hribih. V hribih. Ajde, pa.